Otca, i Syna, i Svetega Ducha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Ducha z vami vsemi. In s svojim duhom. Dragi brate in sestre, krepko smo že vstopili v drugo polovico našega misijona, ki je z današnjim četrtkom namenjen dnevu za generacije. Toliko krat se srečujemo ravno s tem, kako živeti drug z drugim. Pa vendar, v Božji ljubezni, ne samo, da je vse mogoče, ampak tudi mi, ljudje, to zmoremo in lahko storimo. Zato danes tudi med nami v cerkvi pozdravljam Danja in Dilmo Siter, ki bosta po sveti maši spregovorila o naših odnosih, o odnosih med generacijami, predvsem in tudi med drugim o tem, kako pomembna je molitev vzgoja starejših za mlajše. Kaj ti veliko krat ravno vi ste starejši, držite vero vnukov po konci. V začetku te svete daritve prosimo in na Gospodovo tarto dožimo vse tisto, kar nosimo v svojih srcih. Gotovo mlajši svoje starše, starejše, starejši svoje otroke, vnuke, vse tiste skrbi, vse tiste kriče, ki jih skupaj z otroci nosite in pa naj Gospod usliši naše prošnje, naše zahvale, vse tisto, kar nosimo v svojih srcih. Prosimo Gospoda odpuščanja za vse storjene grehe, da bomo vredno obhajali to sveto daritev. Preklet, kdor zaupa v človeka, se opira na pitje iz mesa, njegovo srce pa se odmika od Gospoda. On je kakor grm v pustini, ne doživi, da pride sreča, prebiva izsušeni puščavi, solnati neobljudeni deželi. Blagoslovljen pa človek, ki zaupa v Gospoda in je Gospod njegovo upanje. Je kakor drevo, sajeno v vodi, ki po duhu stega svoje korenine. Ne boji se, ko pride vročina, njegovo listje ostane zeleno. V letu suše ne trpi pomanjkanja in vedno rodi svoj sad. Neprodirno je srce bolj kot vse. Kdo ga mora dojeti? Jaz, Gospod, preizkušam srce, preizkušam povesti, da poplačam vsakemu po njegovem vedenju, kako zaslužijo njegova dela. To je Božja beseda. Ter se dat na dan sijajno postil. In bil je neki revež po imenu Lazar, ki je ležal pri njegovih vratih po močirov in se je želel nasititi s tem, kar je padalo z bogatinove mize. Pa tudi psi so prihajali in ulizali čire. Umrl pa je revež in angeli so ga nesli. V Abrahamovo naročje. Umrl je tudi bogatin in je bil pokopan. Ko je v podzemlju trpel muke, je povzdignil svoje oči in zagledal od daleč Abrahama in Lazarja v njegovem naročju. Zaklical je, Oče Abraham, usmili se me in pošli Lazarja, da pomoči konec svojega prsta v vodo in mi ohladi jezik. Zakaj silno trpim v tem plamenu? Abraham pa je rekel, Sin, spomni se, da si prejel dobro v svojem življenju in prav tako Lazar hudo. Zdaj se tukaj veseli, ti pa trpiš. Vrh tega je med nami in vami narejen velik prepad, da tisti, ki bi hoteli od tod priti k vam, ne morejo, pa tudi od tod ne morejo sem. In rekel je, prosim te torej, Oče, da ga pošleš v hišo mojega očeta, imam namreč pet bratov in te naj bo svariš.
tudi oni ne pridejo v ta kraj trpljenja. Abraham pa reče, imajo Mojzesa in preroke, te naj poslušajo. Leta je Bog govoril, ne oče Abraham, temveč ako pojde do njih, kdo izmed mrtvih, se bodo spokorili. Rekel pa mu je, ako ne poslušajo Mojzesa in prerokov, ne bodo verjeli, tudi če kdo od mrtvih ustane. To je Kristus sov evangelij. Hvala Kristus. Še naprej razmišljamo o tem, kako na kakšen način biti Jezusovi prijatelji. Zavedati se moramo, da to, da smo Jezusovi prijatelji, ni neka dodatna opcija, možnost, ampak je preprosto to bistvena sestavina naše vere. Ali smo povezani z Jezusom, ali nismo. Samo, če smo njegovi prijatelji, samo, če smo v povezanosti z njim, lahko potem tudi nekoč prestopimo na vrh njegove očetove hiše, večne sreče. Jezusov prijatelj pa sem takrat, ko upoštevam in izpolnjujem, kar je On naročal in učil. Kaj je lahko kot najpomembnejše izluščimo iz njegovega učenja? Prav to, kar je njegova prva beseda na začetku njegovega javnega delovanja, kot beremo pri evangelistu Marku. Čas se je dopolnil in Božje kraljestvo se je približalo, spreobrnite se in verujte evangeliju. Ves njegov napor je težil k temu, da bi se ljudje spreobrnili, da bi obrnili smer svojega potovanja, če je to vodilo v napačno smer. Zato danes razmišljanje o spreobrnjenju. To razmišljanje navezujem na ne tako daljne dogodke zgodovine Cerkve, na Marijina sporočila v Fatimi. Leta 2017, čez 3 leta, bo na dan po 100 let od teh dogodkov. Tudi tam je bilo in je Marijino temeljno sporočilo klic k spreobrnenju. Kar drami našo pozornost, je beseda zaslužnega papeža Benedikta 16., da fatimsko sporočilo nikakor ni stvar, le stvar preteklosti, ampak je zelo aktualno za naš današnji čas in za čase, ki so še pred nami. Molitev Angela miru pred Marijinim prikazovanjem v Fatimi. Takole se glasi. Presveta Trojica, Oče, Sin in Sveti Duh, molim te iz dna srca in ti darujem predragoceno telo in kri, dušo in božanstvo Jezusa Kristusa, navzočega v vseh tabernakljih sveta, v zadoščenje za žalitve, bogoskrunstvo in brezbrižnosti, s katerimi ga žalijo ljudje. Po neskončnem zasluženju presvetega srca Jezusovega in brezmadežnega srca Marijinega se prosim za spreobrnjenje ubogih grešnikov. S to molitvijo v irijski globeli na obronkih Fatime je angel predhodnik po letu 1916 nakazoval velike dogodke, ki so se imeli malo zatem zgoditi. Prikazanje device Marije pred pastirčkom in njena sporočila za cerkev in ves svet v letu 1917. Temeljno sporočilo angelove molitve lahko povzamemo v nekaj besedah. Češčenje Boga, zadoščevanje za človeške žalitve,
in klic k spreobrnenju ubogih grešnikov. To je tudi Mariji klic po preprostih pastirjih vsemu svetu do današnjih dni. Vprašanje, ki si ga o tem zastavimo, je, zakaj je potrebno še posebno razodevanje iz nebes, ko pa že Božja beseda, bodi si v stari, bodi si v novi zavezi, vedno znova in z vedno večjo odločnostjo ponavlja prav ta klic. Če vzamemo v roke Evangelij po Marku, ki po nekaterih ugotovitvah velja za najstarejši evangeljski zapis, bomo presenečeni ugotovili, da je Jezusova prva beseda prav ta: spreobrnite se in verujte Evangeliju. To Jezusovo povabilo k spreobrnenju je na začetku njegovega učenja in javnega delovanja. Za vse njegove druge besede in dela, čudovite prilike, dihjevajoča znamenja in čudeže, pa bi lahko rekli, da so le dodatna razlaga tega temeljnega in neizprosnega klica. Neposredno pred njim je vabil k spreobrnenju Janez Krstnik. Velike množice so prihajale k njemu, raznih poklicev in stanov, raznih starosti, in Janez jim je brez ovinkov govoril, kako naj predrugačijo svoje življenje, svoje navade, svoj način razmišljanja in delovanja, da bo vse to v skladu z Božjo voljo, skratka z načrtom, ki ga ima Bog z vsakim in za vsakega posameznika. Za kristjana torej, ki mu je mar za Božjo besedo, ki se ob tej besedi hrani, je sporočilo v Svetem pismu dovolj jasno in zgovorno, da ve, kaj mora storiti. A kaj, ko na žalost vedno bolj jasno postaja še nekaj drugega? Na to je opozoril zaslužni papež Benedikt XVI. Na svojem romanju v Fatimo ob 10. obletnici razglasitve fatimskih pastirčkov za blažena. To je bilo maja leta 2010. Dobesedno pravi tole: veliko naših bratov živi, kot da ne bi bilo nobenega potem. Živijo brez skrbi za svoje večno zveličanje. Dogaja se nam to, pred čimer nas Bog svari, kar je zapisano v 5. Mojzesovi knjigi, preden je izvoljeno ljudstvo vstopilo v obljubljeno deželo. Ko boš do sitega jedel, zidal lepe hiše in v njih prebival, ko se ti bo množilo govedo in drobnica, množilo srebro in zlato in vse tvoje imetje, glej, da se tvoje srce ne prevzame in ne pozabiš Gospoda, svojega Boga, ki te je izpeljal iz egiptovske dežele, iz hiše sužnosti, ki te je vodil po veliki in strašni puščavi. Če pogledamo po Evropi, lahko rečemo tole: potem, ko so se dežele stare celine izbile iz opustošenja druge svetovne vojne in je blaginja začela rasti, je obratno sorazmerno s njo začelo upadati zanimanje za Boga, verska praksa. Cerkve so začele postajati vse bolj osamljene. Do tega, da so marsikje danes bolj kone le zanimivost za turiste z mnogih koncev sveta. Samo poglejmo po večjih evropskih mestih. Ali pa se ozrimo pred svoj slovenski prag. Ko smo že verili, da smo se izkopali izpod jarma povojnega tirana in, kot se zelo sodobno reče, so se nam gospodarski kazali
kako smo pravzaprav nerojeni. Zdelo se je, da smo v jadra lastnega puhlega napredka ujeli ugoden veter, ki nas bo popeljal med najbolj razvite države, pristali pa smo na trdih realnih tleh. In niti ne vemo še, kako globoko smo se pogreznili. In to zato, ker smo se obrnili stran od tistega, ki daje življenje, od tistega, ki je življenje samo. Če le nekoliko pogledamo na okrog, bomo opazili, kako je Bog v tej naši deželi pozabljen. Ali pa potem raje povprašajmo kar svojo vest, da ne bi pometali pred pragovi na okrog. V sončnih poletnih dneh se marsikje nedelja ne loči dosti od katerega koli drugega delovnega dne. Koliko je ljudi, ki proti cerkvi in Bogu pišejo ali govorijo laži in podtikanja. In če pogledamo v naše krščanske družine, koliko nedeljska in praznična sveta maša ni več svetinja. In molitev, skupna, predpojedi, večerna, marsikje v krščanskih domovih nima več domovinske pravice. Pa rožni venec, kot da se med prste mlade in gladke kože več ne poda, kaj šele med prste nežne otroške roke. Poglejmo dalje, koliko je prepirov, laži, nesloge, nezvestove, celo sovraštva, koliko je strebljenja po imeti in še več imeti, pa čeprav včasih le zato, da v tem prekašamo druge. Vse to svetopismo imenuje drugi bogovi, ki jim služimo in se jim klanjamo. Če pa bi vendarle pozabil Gospoda, beremo v 5. Mojzesovi knjigi, svojega Gospoda, svojega Boga, in hodil za drugimi bogovi, jim služil in se jim priklanjal, vam danes zagotavlja, da boste gotovo uničeni. Zveni podobno, a vendarle to ni Marijino sporočilo v privatnem razodetju kakemu posamezniku. To je Božja beseda z prvih strani Svetega pisma. Blaženi škof Slomšek je v lepem jeziku v predprejšnjem stoletju zapisal tole. Katere pregrehe je treba sedanjim kristijanom največ očitati? Prva je pregrešna svoboda, ki si jo razuzdani ljudje prisvajajo, kakor da Božjih postav ne bi bilo več. Nedeljnih praznikov ne posvečujejo, rokodelci delajo, vozniki vozijo, ljudje kupujejo in prodajajo, pijančujejo, se tepo, Bogu dneve kradejo in jih obračajo v svojo nesrečo. Kaj bi še vedeljal ali zapisal, ko bi živel v naših časih? In prav zato, ker smo pozabili na to temeljno, na spoštovanje in ljubezen do Boga, do njegovih zapovedi, On sam, ki dela v naše dobro, izbira različne načine, da bi nas vendarle pritegnil sebi, da bi stopili z napačne poti, da bi povrnili smer, da bi se spreobrnili. V tej luči tudi razumemo Marijine spodbude fatimskim pastirčkom, da bi svet skrenil s poti, ki sicer vodi v gotovo pogubo. Vitkinja Lucija de Jesus dos Santos,
ki je za krepkih 80 let preživela svoje tovariša patrijskih dogodkov, v svojih spominih zapiše, da so bili vsi trije, ki jim je Marija v kratkem videnju razodela grozote pekla, pripravljeni storiti še tako težko žrtev, da bi le kako dušo rešili pred strašnimi mukami pogubljenja. In se vprašajmo, kaj pa se dogaja z ljudmi našega časa? Ali smo pripravljeni storiti kako žrtev, zmoliti kaj, da bi rešili ne le sebe, ampak tudi druge, ki z odpravljanjem Božje ljubezni drvijo v prepad pekla? Vprašanje za slehernega med nami. V mnogih primerih je res prav nasprotno. Iz svojega naprednega, v narekovaji, besednjaka smo izrinili besedo pekel ali pa jih določili mesto v pravlični in fantastični domišljiji in jo postavili v ogrado temačnega srednjega veka, odkoder nima več vstopa v razsvetljeni svet moderne dobe. Ali pa je ne upamo spregovoriti, ker je današnji človek bolj tenkočuten in takega govorjenja ne bi prenesel. A možnost pogubljenja pekla je na žalost resnična možnost. Ne le zato, ker je o tem povedala Marija v Fatimi, ampak ker je to Jezusovo opozorilo, bojte se tistega, ki more dušo in telo pogubiti v peklenski dolini. O grehu, ki nas vleče navzdol v dolino pogubljenja, je odločno spregovoril zaslužni papež Benedikt XVI, ko je na Romanju v Fatimo že omenjenega 2010. leta izrekel besedo najvišjega pastirja cerkve, dobesedno takole v mojem prevodu. V fatinskem sporočilu moramo danes razbrati dejstvo, da napadi na cerkev in papeža ne prihajajo le od zunaj, ampak trpljenje cerkve prihaja prav iz notranjosti cerkve, iz greha, ki je v cerkvi. Tudi zato smo odvedno vedeli, toda danes to vidimo v zares grozljivi luči, da največje preganjanje cerkve ne prihaja od zunanjih sovražnikov, ampak se poraja iz greha v cerkvi sami. Zato cerkev čuti globoko potrebo, da se ponovno nauči pokoriti, da sprejme očiščevanje, da se po eni strani nauči odpuščati, po drugi pa pravičnosti. Z eno besedo, ponovno se moramo naučiti bistvenega, spreobračanja, molitve, pokore in kreposti, vere, upanja, ljubezni. Ker se dotika tako pomembne reči, kot je zveličanje naše duše, je fatimsko sporočilo vedno aktualno. Ob začetku omenjenega romanja zaslužnega papeža Benedikta XVI. V Fatimo je tedanji pastir cerkve dejal, da fatimsko sporočilo ni namenjeno le pastirčkom, ampak je sporočilo za ves svet in da se dotika in osvetljuje današnji zgodovinski trenutek. Še več, dobesedno pravi, slepil bi se, kdor bi mislil, da je preroško poslanstvo Fatime že izpolnjeno, je jasno povedal o Fatimi v homiliji omenjeni papež. Zato je Jezusov klic, spreobrnite se in verujte evangeliju, morda danes še bolj aktualen kot marsikdaj v zgodovini cerkve. Vendar pa Bog ne prihaja med nas, da bi nas navdajal s strahom. Prav tako nam Jezusova mati ne želi naganjati strahu v kosti,
besedo poguma. Gospod je močnejši od zla in Marija je za nas vidno materinsko zagotovilo Božje dobrote, ki pa je vedno zadnja beseda v zgodovini sveta. Amen.